Njoholog, evo nas po toliko tech requesti, toliko želja za što je na svoj YouTube, toliko su novo tega bistu, feedbacka ne, na Instagramu pa na video tih od Maxa, da se ne kuš kaj, jer mi tudi začet to YouTube pod. In to zdaj se pravi prvi video, push workout, kjer vam bom malo pokazal pač skozi treninge, skozi, se pravi med vajami vam bom pač malo povedal, kako in kaj pač kako trenirati, kaj, na katere stvari paziti, kako najboljše stisneš mišico in pač tako naprej in tako naprej. Skratka, za vse, ki še ne veste, ime je Leo Majkokol, star sem 18 let, sem bodybuilder, treniram približno že nekaj manj kot 2 leti bodybuilding in pač res sem šel iz, res sem naredil nek napredek, se pravi sem šel iz 62 kg na trenutno okoli 100. Tako da na tej poti sem si nabral kar konkretno veliko izkušenj in pač res mislim, da vam lahko s tem lahko pomagam. Tako da to je za ta intro, bomo probali čim hiteje, da vam ne bo dosedno, skratka čaka nas push workout. In ja, to je to, vidimo se gor. Evo nas skok v gymu, prva vaja pec deck machine. Zdaj, ko folka podavarja začne ali z benchom, ali z dumbbell pressom, ali kar koli, zdaj, ko pač bom rekel bolj heavy, kom pa odvajo. Ampak moj način treniranja, oziroma od mojega trenerja, je v bistvu to, da pre-exhaustaš prsa. Zakaj? Zato, ker pri prsi je tako pomemben, oziroma je tako pomembna, pač ta malo manj projekcija. In pa to, da so pač prsa res ogreta in res pač veš, kaj delaš. Ker pri prsih zelo hitro se zgodi, da stiskaš ramena ali pa da stiskaš triceps preveč, oziroma da stiskaš ramena in triceps več kot pač prsa. Ne? In potem folk ne vidi rezultatov. In to je ena izmed metod, ki pač potem omogoči dolgoročno tudi, da imaš pol boljše mind connection in da res pač, opa, si se greješ in res pač potem kasneje tudi boljše stiskaš pri vsaki vaji. Tako da, let's go! Feel the burn. Bolj peče. Če ne peče, bolj se ne dela nekaj prav. Ker ko se vse peče, bolj dejansko uničiš ti te mišične vezi. In če da tako pol rastiš. Brez tega, brez bolečine, brez da si pač res hardcore, ne bo nič. Mogoče bom zadel, ne vem, neko par kil, ne, malo mišične mase, ampak to je to. Če hočeš biti dejansko, res pač, bomo rekli bodybuilder, oziroma velik, malo večji kot pač te pač basic average gym govorje. Če hočeš biti večji, pila, treba iti hardcore, treba iti toliko skoraj, da se ti oče. Na žalost je ta mašina v body sense malo zjebala, tako da to ne gre do konca ven, kar ne bo ful lepo za stisk. Kot sem rekel, na žalost, pač ga je radil, pač ga je radil, tako da ja, zdaj naredim loading set in back-off set in potem gremo na naslednjo vajo, tako da naslednjič, ko se čujemo, je na naslednji vaji. Naslednje vaja, low incline smith press, to je pač v bistvu full malo incline variacija pač bencha, ampak ker je smith mašino, pač to boljše za kontrakcijo,
ker je ful lažje, pač ful bolj izoliraš prse. To da. Top še dvaja, unikih se izogiba smith bencha, misa out. To da. Pač definitivno implementirati svoj trening, kakšen pač incline bench na smithu, pač res pa tri počepi, na primer smithe. Cel smith machine je tako ful poraben. To je bilo tako, da res pač je top naprava. In reči, to je bilo main dvaja danes, ne? Pač si malo bolj heavy. In da, gremo razpiti prsa. Naslednja vaja, plate loaded seated press. Tu je pač, bomo rekli, bolj specifika. Show, malo manj heavy, malo več stiska, bolj kontrolirano, daljši negativi. Pač full bodybuilderski način izvajanja. Tako da, ja, zdaj se bom prvo ogrel in pa se vidimo na working setu. Cilj working seta. Počasni negativi. Prva, kontroliranje uteži in čim večji stisk. Ego pustimo pred vrati. Mogoče sem šel celo preveč heavy. Taka forma. Te vaji imamo loading, back up in squeeze. Tako da, zdaj moči definitivno. Mesto 3,5, 2,5. In res pač bomo iskali tisto točko, kjer res največ stisneš. Bodybuildingu je tako. Lahko jaz naredim isto, bom rekli, isto delo z manjšo kilažo, to boljše. Ker je manj, toliko prvo, manj riskiraš poškodbe, drugo kot drugo, lahko bolj fokusiraš točno ono mišico, ki hočeš. Tretje, manj ti delajo te ostale mišice. Tako da, res, včasih pač res treba iti malo manj kil, malo več kontrola, še posebej, ko smo v deficitu, kot naprimer jaz, ko katamo. Tako da, to je en zelo pomemben tip. Cel čas vam pump kako gor, samo s to, ker je ful mrzlo, ker je klima. Oni, ki pa hoče vidjeti kaj brez pump coverja, prvo lajkat, subscribat, pol v komente, pump cover in križec.
Se ne vaja? Letter lazy. V mimo se reče kao, ne? Če počeš imeti krolna ramena, širok ramena, treba kao spema letter lazy. Malo heca, malo realnosti. Pač letter lazy se kupo ne navaja. In je tudi potrebno, da jih pravilno izvajaš. Ker če veraš ti pri letter lazy, to ni letter lazy. Letter lazy je kot pri vseh vajah kontrolirano, pač kontroliran movement, ki ga vodijo komovci na roke. To se zapomni. Movement vodijo komovci. To bo se že videli tako. Drugače, to je 10 set, še 10 sekund, gremo še eno serijo, potem še enkrat 30 sekund in bolj še eno, 3 krat do felera, 30 sekund pa vzame se. Glede na to, da smo edini džimo, smo pač lahko izklopili glasbo, oziroma pač je lahko naša plejica izklopila glasbo. Tako da ja, ura je 20.11 in naslednja vaja na sporedu, na jedilniku, kot bi se reklo, je overhead press na Smith mašinu. Zakaj na Smithu? Zato, ker so vse te mašine, ki so, BMW mašine so prelahke. Tako da pač moram biti na Smith mašin. Ker je prenos težo malo drugače in pač lahko, mislim, tudi stiskam boljše na Smith mašinu, tako da je pač res top vaja in potem bo nam ostane še malo tricepsa in bomo naredili še tisto, tako da za zdaj pa se idemo malo sfokusirati na overhead press. Zakaj, zdaj nekateri boste me vprašali, zakaj overhead press po lateral raise, zakaj ne obratno? Kot sem rekel, bodybuilding ni powerlifting, bodybuilding je funkcionalnost, tisto, kar pač deluje, tisto deluje. In s tem, da lahko jaz delam, se pravi, če bi šel prvo vajo, bi lahko delal, evo, 100 mogoče, isto kot sem delal v bistvu na, za prsa, ker imam ramena ful močna. Zdaj lahko delam 60, a pa ajde, 70 in bom naredil isto delo, samo to je fora. Z manjšimi kilami, zaradi, se pravi, pri egzostanja, naredim isto delo. In pač si zminimiziram možnosti za poškodbe. To je v bistvu, okoli tega se vrti bodybuilding. Funkcionalnost, čim boljši pump, čim boljši stisk, to je to, ni drugega. Tu ne rabeš biti močen, ne rabeš biti... Mislim, je lepo, da si močen, ker če si močen pomeni, da... Oziroma, če napreduješ v moči, nekako posredno tudi napreduješ oziroma celotna mišična masa. Ampak, kot sem rekel, bodybuilding je cilj. Oziroma, cilj bodybuildinga je v stisku. Tako.
Peče ko svinja. Malo vse mora peče. To sta neko že stokrat. In verjetno bom še v prihodnosti ponovil stokrat. Če ne peče, pol nekaj ne delaš prav. Ta šport je... Bodybuilding je tašen šport, da... V bistvu se reče tako, ne. Tisto, kar najmanj maraš, tisto, kar najbolj sovražiš, moraš v bodybuildingu delati isto, kot da ljubiš. Se pravi, nema veze, ali ti je všeč, ali ti ni všeč. Si lačen, nisi lačen, imaš za jesti. Si utrujen, nisi utrujen, moraš in trenirati. Lahko te vlečejo žurke, lahko te vlečejo, razumeš, lahko te vleče to, da zapravljaš čas, da držiš obrok, koliko hoče. Če hočeš biti dober v tem športu, oziroma v katerikoli športu, ni tega. Ali si all in, ali si 1000% in, ali si pa nič. 99% je že nič. Sorry. Tako je. To je šport. Torej, končali smo ramena, končali smo prsa. Ostane nam še samo triceps. Zdaj, zaradi mojega levega tricepsa, ne moram njih delati nekih ful izolacijskih vaj, oziroma ne moram delati ful težko vaj, ful na hardcore. Tako, ker se bojim, da se bo kaj strgalo. Ker me boli že kar konkretno. Kar je smešno je, da pri teh push movementih za prsa me večinoma ne boli raz na dumbbellih. Na dumbbellih boli, ampak vse drugo pa niti ne toliko. Medtem ko pa tu, ko ga pa izoliraš, pa zna ful bled. Tako da, to je pač zadnja vaja današnjega treninga. Ponaredil pač ene 3 sete do odpovodi. Posneli bomo verjetno samo enega, ker je že zdaj video ful dolg. Tako da, ja, drugače pa, pizda, ta boli. Lahko pa napišete v komentarje, kakšen tip video to, oziroma video, ne, da ne bo bo potem v komentarji, kakšen tip video hočete videti, bolj točno raw tip, ko zraven razlagam, ali pa bolj kakšna montaža s kakšno muziko zadaj in malo krajši video. Napišite v komentarje. Da vas spomnim še enkrat, prosim, če lahko subscribe ste, lajka ste, share ste, karkoli pač se vam da, zato ker mi s tem ful pomagate pri pač algoritmu in tudi pač, da nekako čim več, čim bolj zgradimo ta naš community, ki je zdaj že kar velik, glede na to, da sem content začel delati pred kratkim. Na Instagramu, ok, že en čas, ampak tako na TikToku in še dve na YouTubu, zdaj zelo pred kratkim. Tako da upam, da bo ta community še naprej rastil. Upam, da bomo pač zrasli do, bomo rekli, te veličine, da bomo lahko naredili tudi te meet and greete. Se pravi, da bomo pač v živo, da se bomo videli, da bomo še kakšen vlog posneli v živo, tako levo desno. Tako da res pač aprišite tam cel support, vse lajke, vse subscribe, vse res pač hvala vam ful, hvala vam za vse. In to je to za današnji prvi video, jaz upam, da vam je bil všeč. In se vidimo potem na drugem videu, ki pa bo, on nekaj piše do konca, bo zvedel, ki pa bo back workout. In potem po hrbtu pridajo long awaited noge, heavy leg day. Še enkrat hvala za gledanje, res hvala za vse support. Hvala, da ste pogledali ta video in se vidimo na back dayu. Čekaj, bom rekel, more peč. Zapomni si, gdje si u glavu? U glavu si gdje. Zapomni si, more peč. To je jedini način.